imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Milost in mir našega Gospoda Jezusa Kristusa naj bo z vami vsemi. Dobro jutro, Gospod. To jutro smo ponovno skupaj zbrani, vsak v svojem domu, a v duhu smo zdaj vsi skupaj v tvoji hiši, v naši cerkvi. Znani arhitekt je o naši domovini zapisal takole. To je dežela, kjer na vsakem koraku še občutiš vznemirjenje pomladnega prebujanja, opojnost poletnih poljan, otožnost jeseni in dremavost zimskega časa. Je dežela gozdov. Zares vrhunsko si zasnoval našo deželo, v kateri gradimo naša življenja, naše odnose, kjer živimo naš vsakdan. V tem jutru imamo še posebej pred očmi hvaležnost. Želimo ti reči hvala za vse tisto, kar nam je dano, kar nam je podarjeno, za vse, kar lahko skupaj gradimo in vzdržujemo. Na začetku te svete maše imamo priložnost uvideti še en tvoj velik dar, dar odpuščanja. In ne nazadnje smo hvaležni tudi za sledi tvoje podobe v naših srcih, ki nam sploh omogoča, da prepoznamo in obžalujemo vse tisto, kar nismo dobro zasnovali, zgradili, za tisto, kar je razdiralo ter rušilo in nas odelo v greh. Hvala, da nam odpuščaš. In hvala ti, Gospod, za nove priložnosti. Vsemogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, v besedah in v dejanju. Mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal. Zato prosim Sveto Devico Marijo, vse angele in svetnike in tudi vas, prosite zame Boga nebeškega Očeta. Usmili se nas, vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Amen. Gospod, usmili se. Kristus, usmili se. Gospod, usmili se. Slava Bogu na višavah. Molimo. Bog Oče, od tebe so vse dobrote, od tebe je vse, kar smo in kar imamo. Nauči nas, da bomo v tvojih darovih gledali tvojo neskončno ljubezen in te ljubili iz vsega srca in z vsemi svojimi močmi. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, tvojem Sinu, ki s teboj v občestvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Amen. Darilo iz knjige modrosti. Blesteča in neugasljiva je modrost, z lahkoto se da spoznati tistim, ki jo ljubijo, najti tistim, ki jo iščejo, vnaprej se da spoznati takim, ki po njej hrepenijo. Kdor se bo k njej zgodaj odpravil, se ne bo utrudil, ker bo odkril, da sedi pred njegovimi vrati. Če se kdo zanjo navduši, doseže popolno preudarnost. Kdor bo zaradi nje bedel, bo kmalu brez skrbi. Kajti sama hodi okoli in išče take, ki so jo vredni. Dobrohotno se jim prikaže na njihovih poteh
in pri vsaki misli jim pride naproti. To je vaša beseda. Bogu hvala. Odpev. Moj Bog, moja duša žeja po tebi. Moj Bog, moja duša žeja po tebi. O Bog, moj Bog, željno te iščem, moja duša žeja po tebi, moje telo koprni po tebi, kakor suha in izčrpana zemlja po vodi. Moj Bog, moja duša žeja po tebi. Vate sem se zamaknil v svetišču, da bi ozrl tvojo moč in tvojo slavo. Tvoja dobrota je boljša kakor življenje, moje ustnice te smejo slaviti. Moj Bog, moja duša žeja po tebi. Zato te bom slavil v svojem življenju, v tvojem imenu bom dvigal svoje roke. Kakor z najboljšimi jedmi se bo nasečevala moja duša, veselju te bodo hvalila moja usta. Moj Bog, moja duša žeja po tebi. Spominjal se te bom na svojem ležišču. V zgodnjem jutru bom premišljeval o tebi, kajti ti si mi pomagal, v senci tvojih peruti se radujem. Moj Bog, moja duša žeja po tebi. Berilo iz prvega pisma apostola Pavla Tesaloničanom. Nočemo, bratje, da ne bi vi ničesar vedeli o tem, kako je s tistimi, ki so zaspali, tako da se ne boste vdajali žalosti, kakor drugi, ki nimajo upanja. Če namreč verujemo, da je Jezus umrl in vstal, bo Bog tiste, ki so zaspali v Jezusu, privedel skupaj z njim. Oprti na Gospodovo besedo, vam rečemo tole. Mi, ki še živimo in bomo ostali do Gospodovega prihoda, nikakor ne bomo prehiteli zaspalih. Kajti sam Gospod bo ob povelju, ob nadangelskem glasu in ob božji trobenti stopil z neba. Najprej bodo vstali tisti, ki so umrli v Kristusu. Potem pa bomo mi, ki živimo in bomo ostali, skupaj z njim odnešeni na oblakih v nebo, naproti Gospodu. Tako bomo zmeraj z Gospodom. S temi besedami se torej tolažite med seboj. To je Božja beseda. Bogu hvala. Gospod z vami. Iz svetega evangelija po Mateju, slava tebi, Gospod. Tisti čas je Jezus povedal svojim učencem tole priliko. Nebeško kraljestvo bo podobno 10 devicam, ki so vzele svoje svetilke in šle ženinu naproti. 5 izmed njih je bilo nespametnih in 5 preudarnih. Nespametne so vzele svoje svetilke, niso pa vzele s seboj olja. Preudarne pa so svetilkami vred vzele v posodicah olje. Ker se je ženin mudil, so vse podremale in zaspale. O polnoči pa je nastalo vpitje: glejte, ženin, pojdite mu naproti. Tedaj so vse device vstale in pripravile svoje svetilke. Nespametne so rekle preudarnim:
dajte nam svojega olja, naše svetilke ugašajo. Toda preudarne so odvrnile, verjetno ga ne bo dovolj za nas in vas. Pojdite raje k prodajalcem in si ga kupite. Medtem, ko so šle kupovat, pa je prišel ženin in tiste, ki so bile pripravljene, so šle z njim na svatbo in vrata so se zaprla. Poznaje so prišle še druge device in govorile, Gospod, odpri nam. On pa je odgovoril, resnično povem vam, ne poznam vas. Bodite torej budni, ker ne veste ne dneva, ne ure. Poslušali smo Kristusov evangelij. Hvala tebi, Kristus. Zahvalna nedelja je tako poseben praznik, da si zasluži tudi posebno pridigo in ker je zahvala dobremu Bogu težko ujeti v le nekaj besed, sem jim želel dodati še nekaj podob z željo, da bi tudi v srcih vseh vas prebudil iskreno hvaležnost dobremu Bogu za številne darove, s katerimi nas obdarja. Oče, danes je tak poseben dan, zahvalni dan in prišel sem tu pred teboj, sem tvoj otrok. Rad bi ti izročil to svojo molitev v zahvalo. Skupaj z mojimi brati in sestrami bi ti radi podarili to uro svojega časa in teh nekaj sadov zemlje, ki so jih sodelavci skrbno razpostavili okrog oltarja. Zate, Oče. Pa se nenadoma vprašam, kaj pa ti bo moja zahvala? Kaj ti bo moje darilo in moj čas in moja pozornost? Vse tisto, kar bi mogel jaz podariti, bo končno veselje zame. Srečen sem, da lahko dragemu očetu pokažem svojo pozornost. Pa hkrati vem, da si moje hvaležnosti v resnici vendarle neizmerno vesel. Ne potrebuješ je, a jo navdušen sprejemaš in v njej uživaš. Že to, da ti smem reči hvala, Oče, je zame čast. Svojemu Bogu reči Oče, svojemu Bogu reči ti. Zato, Oče, sem danes prišel semkaj v tvojo hišo, v našo hišo, ki so jo nekoč naši predniki postavili zate, prav tako kot jaz danes počaščeni, da lahko naredijo nekaj zate. Tale tvoja hiša je danes tako čudno prazna in celo na ta praznični dan moje misli, ta praznina znova odpelje in posrka tisto čudno razpoloženje, ki je zajelo to leto. In se ne zameriš, Oče, da sem iskren, se v to misel prikrade še ona druga, ki otročje, a boleče grenko sprašuje, kaj nam nisi mogel s tem prizanesti? In če smo si že to zakuhali, a ne moreš zdaj nekako narediti, da bi se naposled rešili iz te godlje? Pa kot že tolikokrat letos, tudi tokrat preženem to misel in skušam v sebi prebuditi vero, da je vse, kar delaš, v resnici dobro za nas. In si znova dopovem, da ne more biti drugače, kot da je vse delo tvoje očetovske modrosti, tvoje skrbne ljubezni, tvoje previdnosti, ki je mi ne bomo nikoli docela razumeli. Kako bi pa mogel otrok razumeti vse odločitve svojih staršev? Kako bi mogel jaz doumeti vse odločitve tebe, moj nebeški Oče? Tudi za vse tisto, kar je skrito našim očem in v čemer ne bomo morda nikoli videli smisla, tudi za vse to hvala, Oče. Sicer pa, Oče, sej delo nam gre vseeno kar dobro od rok. In v marsičem, kar nam ni všeč, naposled uzremo celo izziv. In na videz nemogočih izzivov se naposled lotimo še z veliko večjo vnemo, tako da se včasih še sami sebi čudimo. Tako veseli in ponosni smo, ko nam gre delo dobro od rok, saj veš.
S ponosom pokažemo svoj vinograd in še z večjim ponosom ponudimo v pokušanje žlahtni pridelek. Veselje je gledati domač vrt, kako iz drobnih posejanih semen rastejo bilke, in veselje je postaviti na mizo, kar je zraslo na domačem vrtu. V vsakem šopku peteršilja, v vsaki sadiki paradižnika, v vsaki zelni glavi je tvoj čudež. Ti veš, oče, kako ponosni smo, ko naše delo rodi sad, ne le na vrtu in v vinogradu, tudi v pisarni in učilnici, na banki, v trgovini, v delavnici ali zdravstvenem domu, z računalnikom ali na gradbišču. Ponosni smo, saj veš, oče, in prosimo te, v našem ponosu danes prepoznaj našo hvaležnost, tako kot mi v svojih uspehih prepoznavamo tvoj blagoslov in tvoje čudeže. Vemo, kako drugače je, če ti prevevaš naše misli in ideje. Vemo, kako drugače, ko ti stojiš nekje v ozadju načrtov in projektov, ko si ti sredi naših družin in ko iz zaskrbljenih in utrujenih posameznikov zmoreš narediti dovolj ljubeče skupnosti, v katerih rastejo nova mlada življenja in v katerih zmoremo drug drugega celo osrečevati. Vemo, kako drugače je, ko s križem in molitvijo, torej s teboj, pričenjamo in končujemo svoje dneve in svoje delo. Danes, oče, se v srcu prebuja zelo velika hvaležnost. Saj gledamo tvoje čudeže, čutimo tvoje varstvo, okušamo tvoj blagoslov. Tudi takrat, ko se delo konča in nam podarješ počitek, veselo družbo, praznovanje ali pa preprosto globok oddih, ko vse misli izpuhtijo in ostane samo blažen trenutek miru. Sinoči sem z razlogom poiskal črno nebo. Želel sem si ogledati ozvezdje Plejad, nebeške bisere, gostosevce, ki jih omenja že Job v Stari zavezi. Našel sem jih in mir pod njimi. Misel pa je medtem šinila dalje, globlje v nepredstavljiva prostranstva vesolja. Hvala ti, oče, za orjaške sile in moči, ki spreminjajo celo prostor in čas. Hvala ti za stotine milijard zvezd, planetov, za nepredstavljive prostore in energije. Hvala, Gospod, za poezijo barv in za vse delčke stvarstva, pred katerim obstanemo brez besed in z odprtimi usti. Hvala za toliko raznovrstnost in bogato pisanost življenja. Hvala, Gospod, za osupljive procese v naših telesih, v naših možganih in v tistih pomembnih povezavah med milijardami celic. Naravnost neverjetno je, kako si domislil naše telesa in v kakem sozvočju delujejo. In hvala ti za znanost in medicino in zdravila v trenutkih, ko od tebe zamišljeno sozvočje postane razglašeno, ravnovesje pa porušeno. Še enkrat hvala, oče, za vse, ki se trudijo. V teh dneh nekateri z nadčloveškimi močmi, ki pozabljajo nase, da bi ohranjali življenje. Pa hvalim, Gospod, za našo misel, za duha in ideje, za vse, kar se dogaja v naših možganih in naposled najde svojo izrazno moč v naših besedah, v našem delu, v izdelkih, v umetnosti. Zahvaljen dobri Bog za našo svobodo. Hvala, da nas tako zelo ceniš, da nam vsak trenutek daješ moč odločitve. Odločamo o svojem času, o svoji prihodnosti, o svojih sanjah, o svojih odnosih, o svojih poteh in sopotnikih na njih. Zahvaljen, Gospod, za dobre misli in za plemenite namene in za pogumne odločitve, pa zlasti za vse tiste, ki jih uspemo tudi uresničiti, v njih vztrajati in tako živeti ljubezen. Zahvaljen, Gospod, tudi za negotovost, strah, za skrbi. Zahvaljen za nemoč, za našo krhkost in šibkosti. Niso nam všeč, a so dragoceni vzvodi, so ograja, ki nas ohranja na varni strani bivajočega.
in tolikokrat so pot k življenjski modrosti. Zahvaljen, dobri Bog, za vso neskončno pisano mavrico talentov in sposobnosti, ki si nam jih naložil v naš življenjski nahrbtnik. Hvala, da lahko z njimi delamo lepše in lažje tudi življenje naših bližnjih. To si čudovito zamislil, da nihče od nas nima vsega, kar je potrebno, vsi skupaj pa imamo več kot dovolj. Hvalim, Gospod, da si nas na različne načine povabil v skupnost svojega kraljestva. Hvala ti za cerkev in hvala, da ostajaš v njej kljub naši grešnosti in nepopolnosti. Nepredstavljiva je pravzaprav tvoja volja, da si nam, omejenim ljudem, podaril svoje odrešenje, čeprav veš in si vnaprej vedel, kako nerodni, negospodarni in nevestni smo pri rokovanju s to neprecenljivo dragocenostjo. Zahvaljen, Oče, za to, da smo na življenjski poti skupaj. Hvala, da lahko drug drugega vzpodbudimo, si damo potrditev. Hvala za to lažbo in upanje, za pomoč in ponujeno roko. Hvala, skratka, da si nas ustvaril po svoji podobi. Hvala, da naša srca hrepenijo po drugih srcih. In hvala, da nihče ne more biti docela srečen sam. Zahvaljen, da želiš iz nas delati družino svojih otrok. Lepo si to zamislil, Oče. Pa še hvala za naš slovenski narod in našo domovino, hvala za našo lepo slovenščino in za njeno čarobno dvojino, v kateri lahko izrečemo midva, naju, nama. In smo hkrati veseli, da je tudi tam vmes tvoje srce in nad nami vselej tvoj ljubeči pogled. Zahvaljen danes na zahvalni dan. Na zahvalni dan leta 2020. Za upanje, ki nam ga prižigaš, da lahko z njim tudi drug drugega bodrimo in spodbujamo. In tako skupaj gremo dalje. Proti luči. Proti tebi, ki si ljubezen. Hvala, Oče. Amen. Poseben dan in poseben praznik je zahvalna nedelja, naj bo malo posebna tudi naša veroizpoved. Zato vas, dragi bratje in sestre, vprašam, ali verujete v Boga Očeta, vsemogočnega stvarnika nebes in zemlje? Verujem. Ali verujete v Jezusa Kristusa, njegovega edinega sina, našega Gospoda, ki je bil rojen iz device Marije, umrl in bil v grob položen, vstal od mrtvih in je sedaj v Božji slavi? Verujem. Ali verujete v Svetega Duha, Svetokatoliško cerkev, občestvo svetnikov, odpuščanje grehov, vstajenje mesa in večno življenje? Verujem. To je naša vera, to je vera cerkve, ki jo ponosno in s hvaležnostjo izpovedujemo v Jezusu Kristusu, našem Gospodu. Amen. Dragi bratje in sestre, ko slavimo Gospodov dan in se spominjamo vstajanja našega Gospoda, v svojih srcih pa budimo hvaležnost za prejete milosti, z velikim zaupanjem prihajamo preden tudi s svojimi prošnjami. Gospod, v tem jutru te prosimo za vse tiste, ki so potopljeni v negotovost, za vse, ki se sprašujejo, kako bo jutri, za vse, ki se bojujejo s COVID simptomi ali drugo boleznijo, za vse, ki ne vedo, kako bodo finančno zvozili mesec, za vse, ki so negotovi v svojih partnerskih odnosih, objemi jih s svojim upanjem. Prosimo te, usliši nas. Dobri Bog, prosimo te za naše družine, ki so vedno ob nas, ko jih potrebujemo. Daj, da bi v njih vladal mir, ljubezen in veselje, ter da bi si tudi v težkih časih znali stati ob strani. Prosimo te, usliši nas.
Vsak dan nam ponuja nove dogodivščine. Gospod, prosimo te, da bi znali ceniti še tako majhne. Prosimo te, usliši nas. Dragi Bog, veliko oseb je v iskanju pravega življenjskega sopotnika. Podeli mladim in vsem v iskanju milost, da bodo bistvo človeka iskali s srcem ter obilo moči, da v prvih preprekah ne bodo obupali. Prosimo te, usliši nas. Nebeški Oče, prosimo te za vse bolne. Daj moči, da ne bi obupali in bi se še naprej borili. Prosimo te, usliši nas. Jezus, pogosto nam na misel pridejo naši prijatelji. Včasih se celo vprašamo, kateri so res tisti ta pravi. In ali smo tudi mi sami dovolj dobri prijatelji? Ali svojemu bližnjemu prijatelju izkazujemo dovolj topline, mu zaupamo, ko sami nismo prepričani, ali bo res uspelo in ga spoštujemo? Zato te danes prosimo, da bi vsi mi in naši prijatelji zaupali sebi in verjeli, da smo lahko najboljša različica samega sebe le takrat, ko svojih dejanj in besed ne načrtujemo vnaprej, temveč smo takšni, kot smo. Prosimo te, usliši nas. Dragi Bog, obogatil si nas s skavtstvom, ki v naša življenja vnaša polno nepozabnih doživetij, trdnost tkanih prijateljskih vezi, seveda pa tudi preizkušenj, ki nam velikokrat predstavljajo velik izziv. Pogosto nas je na poti tudi strah, a ob vsem tem v nas še vedno prevladuje skavtski duh, ki nas žene naprej. Prosimo te, da bi v vseh skavtskih druženjih znali videti čar in bili zanje hvaležni. Da bi nam le ta vlila pogum in nas spodbudila k temu, da živimo življenje skavtsko in smo na to ponosni. Prosimo te, usliši nas. Jezus, naš Bog in Gospod, v tebi živimo, se gibljemo in smo. Usliši nas in ko bomo končali tek svojega zemeljskega življenja, nas sprejmi v nebesa, kjer živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. Molimo, dragi bratje in sestre,
naj dobri Bog sprejme to našo zahvalno daritev. Naj sprejme Gospod daritev iz mojih rok, v hvalo in čast svojemu imenu, v blagor tudi nam in vsej svoji sveti cerkvi. Dobri Bog, za prejete darove ti opravljamo zahvalno daritev. Daješ nam jih v svoji dobroti, prosimo te, naj jih vse uporabljamo v tvojo slavo, po Kristusu našem Gospodu. Amen. Gospod z vami. Kvišku srca. Zahvalimo se Gospodu, našemu Bogu. Zares je pravično, da tebe, o Bog, skupno hvalijo nebesa in zemlja. Tebi naša hvala ni potrebna, vendar se ti po tvoji dobroti smemo zahvaljevati. Naše hvalnice ti ničesar ne dodajo, pomagajo pa nam na poti k tebi po našem Gospodu Jezusu Kristusu. Zato te skupaj z angelskimi zbori slavimo in veseli kličemo. Svet, svet, svet si ti, Gospod, Bog vsega stvarstva, polna so nebesa in zemlja tvoje slave, hozana na višavah. Blagoslovljen, ki prihaja v imenu Gospodovem, hozana na višavah. Resnično si svet, Gospod naš Bog, vir vse svetosti. Zato po sveti prosimo po svojem duhu te darove, da nam postanejo telo in kri našega Gospoda Jezusa Kristusa. Ko je šel prostovoljno trpljenje, je vzel kruh, se zahvalil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel: Vzemite in jejte od tega vsi. To je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večeri vzel kelih, se spet zahvalil, ga dal svojim učencem in rekel: Vzemite in pite iz njega vsi. To je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. To je skrivnost vere. Tvojo smrt oznanjamo, Gospod, in tvoje vstajenje slavimo, dokler ne prideš v slavi. Sveti Oče, spominjamo se Kristusove smrti in vstajenja, darujemo ti kruh življenja in kelih zveličanja, zahvaljujemo se ti, da smemo biti tu pred teboj in ti služiti. Ponižno prosimo, naj nas Sveti Duh po prejemu Kristusovega telesa in njegove krvi združi, da bomo vsi eno. Spomni se, Gospod, svoje cerkve, razširjene po vsem svetu, spopolnijo v ljubezni skupaj z našim papežem Frančiškom, našimi škofi in vsemi, ki služijo oltarju. Spomni se naših bratov in sester, ki si jih z tega sveta poklical k sebi. Hvaležni ti danes priporočamo Rajno Mihaelo in Alojza Bogoviča in starše Krajnčevič, Rajno Đurđo Vargec in starše Lastavec, Tončko in Ivana Molana, Ljudmilo Bostele in vse ljudi, ki so umrli v tvoji milosti, daj jim, da bodo gledali tvoje obličje. Prosimo te, usmili se nas vseh, da bomo v večnem življenju skupaj z Božjo Materjo Devico Marijo, njenim možem svetim Jožefom, z apostoli, svetim škofom Rupertom, svetim Jurijem in vsemi svetimi, ki so živeli v tvoji ljubezni, in te bomo hvalili in slavili po tvojem Sinu Jezusu Kristusu. Po Kristusu, s Kristusom in v Kristusu tebi vsemogočnemu Bogu Očetu v občestvu Svetega Duha vsa čast in slava na vse veke vekov. Amen. Nebeški Oče, tu sem s tabo, da danes s tabo spregovorim v molitvi. Oče naš, ki si v nebesih, tako rada bi ti povedala, da te srečujem tu na različen način.
Vidim te v srcih ljudi, čutim v njihovih dejanjih, srečujem te v naravi, v možnostih, ki so mi dane za to, da živim, se gibam, ustvarjam, razmišljam, čutim. Prosim te za čuječnost, da bi znala vsak dan čutiti vsaj delček nebes, ki mi je dan tu, v tem trenutku, v katerem živim. V naravi, v dejanjih meni dobrih in dragih ljudi, v razkošju neba, v lepoti pogledov. Posvečeno bodi tvoje ime. Ja, daj mi dovolj previdnosti in skrbnosti pri izbiri besed, da bom s posvetilom izgovarjala imena ljudi, da bom s posvetilom uporabljala besede. Naj bodo moje besede besede življenja, naj imajo moč in resnico in naj ne izvenijo v prazno. Naj bodo moje besede moji blagoslovi za ljudi. Pridi k nam tvoje kraljestvo. Daj mi moči, da bom znala biti dovolj čuječa, da bom znala tvoje kraljestvo odkriti v drobnih trenutkih v vsakdanjih stvareh. In daj mi dovolj poguma, da bom razodevala ljudem, kako toplo in lepo je tvoje kraljestvo. Zgodi se tvoja volja. Da bi imela dovolj človeške moči, s katero bi enostavno razumela in znala živeti eno. Tvoja pot, Gospod, je prava, vodi me po tvoji poti. Daj nam danes. Ja, daj nam danes vse dobro in tisto, kar je pravo za ljudi, ki jih imam rada, za moje otroke, za bližnje, za drage, za vse nas. Ja, daj nam danes kruha za naše telo in daj nam danes mnogo kruha za naše prazne duše. Daj nam veselja za žalostne srce, daj nam poguma za prave odločitve in daj nam odločnost za naše spremembe. Odpusti nam naše dolge. Ja, da bi znali odpuščati in pozabljati zamere, grde besede in da bi premogli trohico prave ponižnosti, s katero bi se učili in zmogli odpuščati vsem in vse. Reši nas hudega. Prosim, reši nas naših praznih in temnih misli, ki so našemu življenju velika nevarnost in velika poguba. Amen. Da, tako te danes prosim in se s tabo v zahvalo za to, ker si z mano, pogovarjam v najini molitvi. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne vpelji nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče, podari nam mir v naših dneh. Usmiljeno pomagaj, da se bomo varovali greha in varuj nas pred vsakim nemirom, ko polni blaženega upanja pričakujemo prihod našega odrešenika, Jezusa Kristusa. Tvoje je kraljestvo, tvoja je oblast in slava vekomaj. Gospod Jezus Kristus, pošiljaš nam Svetega Duha, ki svetu prinaša ljubezen, hvaležnost, mir. Ne glej na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve. Utrdi jo v miru in jo vodi k popolni edinosti, da se izpolni tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. Gospodov mir naj bo vedno z vami. V minulem tednu me je pred cerkvijo presenetil aranžma iz buč z napisom Bogu hvala. Simbolno dejanje. Sprejetost in dobrodošlica drugačnosti v hramu svetosti. Tudi mi smo med tistimi, ki nastavljamo buče, ja, ker so lepe in pisane in nasmejane in smešne, ko jih izrežemo, ker so navado prinesli otroci iz vrtca in v njej še danes najdemo priložnost za družinsko ustvarjanje, prijetno druženje in večerni sprehod mimo razsvetljenih vrtov. Da, Bogu hvala za vse to, kar nas povezuje, tudi za buče, mimo vseh vraž.
Običaj z bučami je nazoren prikaz, kako imamo vedno priložnost stvarem, ki se jim ne moremo izogniti in postanejo del našega vsakdana, dati svojo vsebino. Trenutna družbena situacija nas postavlja pred izziv. Kako živeti dalje z virusom in hkrati drug z drugim? Novodobni virus je prinesel mnoge omejitve v naš zunanji prostor in ga pošteno zožil. Lahko bi rekli, da nas je vanj ujel. Omejitve zunaj nas pa lahko sprejmemo kot priložnost, da poglobimo svoj notranji prostor, da v nas znova vzvalovita veselje in hvaležnost za male stvari, za pogled skozi okno, za vonj po kavi, za moč svojih rok in nog, za otroški vrišč, za misel na drage. Trenutno je edini efektiven boj z virusom ta, da mu odstopimo del svojega prostora, tako kot smo ga odstopili bučam pred hramom svetosti. Sprejeti moramo drugačno življenje zunaj nas in najti novo pot k sebi in drug drugemu. Samo sprejemanje danosti trenutka prinese mir v srce, kar ne pomeni udati se v usodo, temveč aktivno delovati po svojih zmožnostih. Mir z vami. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, usmili se nas. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, usmili se nas. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, podari nam mir. Glejte, to je Jezus Kristus, kruh življenja. Gospod, nisem vreden, da prideš k meni, ampak reci le besedo in ozdravljena bo moja duša. Kdor uživa ta kruh, bo živel vekomaj. Želja brezmejna postati nekdo, ki leti, je usahnila, ko videl sem, da nimam kri. Morda pa bile so laži in v resnici lahko poleti. Poklical si me po imenu, rad bi ti sledil in rad bi ne vidim te v tem pogledu, ki mi namenjaš ga skozi oči prijatelja. Mislil sem meni poklicani so drugi ne, enim grih sreča in drugim le samost me. Potem pa zaslišal sem glas, pridi, hodi za menoj. Poklical si me po imenu, rad bi ti sledil in rad bi sanje ti izročil. Ne vidim te v tem pogledu, ki mi namenjaš ga skozi oči. Stare poti, ki so obraz miskovale in rane
Dobri Bog, hvala ti za neskončno ljubezen, ki nam jo podarjaš vsak dan, vsako uro, vsak trenutek. Hvala ti, Gospod. Hvala Bog za vedno nove rešitve, nove poglede. Lepota je v novi jeseni, novi pomladi, novemu poletju, novi zimi. Nikoli ne rečemo stara jesen, ampak nova. Vedno je novo rojstvo in ne staro. Ti vedno delaš vse novo. Hvala ti, Gospod. Gospod, hvala ti tudi za prijatelje, tiste iskrene, tiste, ob katerih se življenje zdi lažje in lepše. Hvala, ker si jih pripeljal v moje življenje in mi tudi skozi njih pokazal, kako velik si. Hvala ti, Gospod. Gospod, hvala ti za dar življenja. Hvala za vsa čudovita dela, ki nam podarjaš. Hvala, ker nas ljubiš in imaš rad. Hvala ti, Gospod. Gospod, hvala ti za vse talente, ki si nam jih podaril. Hvala ti, Gospod. Kako zanimiva je pot s tabo, moj Bog. Čisto drugačna, posebna, vedno nepričakovana in velikokrat tudi zabavna. Hvala ti, moj Bog, ker nas vse skozi vodiš, ne obupaš nad nami in vedno znova poskrbiš za naše družine. Hvala ti, Gospod. Molimo. Vsemogočni Bog, poživil si nas s kruhom življenja in nas rešil grehov. Pomagaj nam, da bomo vedno bolj zaupali v nebeško srečo po Kristusu, našem Gospodu. Amen. Še nekaj oznanil. Današnje svetomaše, torej obhajamo zarajno Mihajlo in Alojza Bogoviča in starše Krajnčevič, Đurđu Vargec in starše Lastavec, Tončko in Ivana Molana ter zarajno Ljudmilo Bostele. V prihodnem tednu svete maše, tako kot so dogovorjene, prihodnja bo 33. med letom. Sicer pa v prvi vrsti zahvala za današnjo svetomašo, za to pesem hvaležnosti dobremu Bogu iz tolikih grl izrečeno. Hvala Tjaši, Mojci in Dari za čudovite misli k mašnim delom, Klanovkam za skupne prošnje, Jeličičevim otrokom in njihovim boljšim polovicam za pravkar izrečene zahvale, sestri Maristeli, Anici, Bernardki in Mileni za čudovito okrašeno cerkev, povsem, ki ste prispevali te pisane in bogate darove. Zali hvala za glasbo, Neži za montažo, Tej za koordinacijo današnjega sodelovanja. Tako je tudi bogoslužje, ko je cerkev na vides prazna, prazna samo na vides, v resnici smo skupaj, tako pri pripravi, kakor ta trenutek, ko se iz naših src dviga k Bogu skupna zahvala. Hvala tudi družini Žagar, ki ste bili bralci Božje besede in prošen pri večernih svetih mašah med tednom. Tudi danes seveda lepo vabljeni k svetemu obhajilu. Prej smo sicer zmolili molitev za prejem duhovnega svetega obhajila, čez nekaj trenutkov bo znova priložnost za sakramentalno sveto obhajilo, vse do 12. tukaj v cerkvi. Dobrodošli, tako kot že minule nedelje, nekateri redno prihajate, pridružite se še drugi tej neprecenljivi milosti. Seveda lahko k svetemu obhajilu pridete tudi med tednom po večernih svetih mašah ali pa sicer po dogovoru. V prihodnem tednu se osnovnošolci vračate v šolo, prav tako seveda tudi k verouku od doma, ampak tudi na tak način seveda čisto zares. Pa še enkrat se spomnimo Dragotina Ferdinanda Ripšla v jubilejnem letu 200-letnice njegovega rojstva. Minulo nedeljo je bil njegov 200. rojstni dan, jutri bo spomin njegovega smrtnega dne in med drugimi dogodki v tem letu
smo minuli petek v gaju zaslužnih občanov v Krškem odprli Doprsje, torej kip na čast Dragotinu Ferdinandu Ripšlu. Lepo vabljeni, da se sprehodite v Krško in si ogledate, zelo lep, čudovit je, ali pa si ogledate vsaj med novicami na spletni strani. 200 let odmeva njegovo delo in po 200 letih se še vedno veselimo njegovega širokega in raznovrstnega dela. Ta spomenik pa si želimo, da bo tudi naslednjih vsej 200 let govoril o tem velikem možu, za katerega smo tudi Bogu hvaležni. In tudi danes hvala vsem, ki smo skupaj. Hvala za to, da se iz naših združenih src dviga hvalnica nebeškemu Očetu. Želim vam še naprej lepo, prijazno nedeljo, pa uspešen teden, ki je pred nami, in da bi tudi v njem našli kar se da veliko razlogov za iskreno hvaležnost. Pa ne pozabimo te danes na ta lep dan pokazati in izreči tudi drug drugemu. Gospod z vami. Naj nas blagoslovi in varuje vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Pojdimo v miru. Bogu hvala. Tudi visoko Elija je oznanjal besedo Boga. Kot takrat, ko bil tvoj služabnik, je Mojzes pravičnost ohranjena bo. Čeprav divi so preizkušen, pomanjkanja bojev teme, še vidno smo glas, ki v puščavi ubije, Gospodu pripravimo pot, prihaja k nam, spušča se z neba, njegova luč gori, kot trobenta zadoni, povzdigni glas, veselimo se, zgore sionske rešenje gre. Kot času Ezekila, kosti suhe spet oživi. Kot takrat, ko bil tvoj služabnik, je David zidal tempelj za te. Tu zdaj so dnevi zažetev, polja sveta zrela so, in tvojem vinogradu dela vsi smo, besedo mi razglašamo. Prihaja k nam, spušča se z neba, njegova luč gori, kot trobenta zadoni, povzdigni glas, veselimo se, zgore sionske rešenje gre. Prihaja k nam, spušča se z neba, njegova luč gori, kot trobenta zadoni, povzdigni glas, veselimo se, zgore sionske rešenje gre. Ni Boga kot je naš Bog, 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 ni Boga kot je naš Bog. Ni Boga kot je naš Bog. Prihaja k nam, spušča se z neba, njegova luč gori, kot trobenta zadoni, povzdigni glas, veselimo se, zgore sionske rešenje gre. Prihaja k nam, spušča se z neba, njegova luč gori, kot trobenta zadoni, povzdigni glas, veselimo se, zgore sionske rešenje